hodimo, tečemo, skačemo, mečemo. Mi smo najmlajši atleti. V zimskem času je pomembno, da ne prenehamo z vadbo. Katerakoli aktivnost je boljša kot nič. Verjamem, da se boste pri teh zunanjih aktivnostih zelo zabavali. Pošljite nam kakšno vašo fotografijo ali posnetek. Se vidimo! Papirnica Petka v Šmarju pri Jelšah in v Mozirju. Vse, kar potrebujete za šolo, pisarno in dom. Hodimo, tečemo, skačemo, mečemo. Mi smo najmlajši atleti!